predvsem pri točnosti odskoka ali pa precej rezerv, kot si dejal, Jelko, iz prve serije, velja jih izkoristiti v boju za stopničke danes. Anže Lanišek na Kolmenkolnu, tokrat daleč, visoko, visoko in Slovenija ostaja pred Japonsko. Ja. In tudi Lanišek tokrat precej bolj zadovoljen. Ja, in tudi ocene 18,5, 18,5, Norvežan 19,5 celo. 19 tudi Romun in pa Nemec 19,5. Danke. Ne bom rekel pravilna ocena, kaj ti, ko sem gledal v Lahtiju sojenje Lniška, ker je res skakal, res lep doskok naredi. On, poglej, tukaj on stopi naprej, da roke lepo elegantno in sodniki, po moje, so malo gledali zanj Šlahti po televiziji in so videli, da so ga sodniki v Lahti okresali. To pa govorim zaradi tega, ker če bi ga prav ocenili, bi bil Lanišek tretji v Lahti. Ja, ampak na prvi tekmi, seveda. Po bontonu se pa vseeno spodobi zahvaliti. Ja, seveda, danke schön. Še lepa je treba dodati.